Prva tekma drugega kroga kvalifikacij za konferenčno ligo je za nami. Ne ravno po željah, ampak situacija zagotovo ni nerešljiva. Verjamemo, da bo Ljudski vrt prihodni četrtek grmel vsaj tako, če ne še bolj kot Tele 2 Arena v Stockholmu. Hammarby je bil boljši, na koncu je bilo 3-1. Še enkrat, nič nerešljivega, ne bo pa lahko, a s pomočjo navijačic in navijačev bo zagotovo lažje. Tu so najzanimivejši trenutki tega obračuna v Stockholmu. Taj gol nam je dao neku nadu da čak možemo i okrenuti utakmicu kao što smo trebali protiv Celja, ali kao što kažem, nazad se to nije desilo, jednostavno Hammarby je kvalitetna ekipa, ali sve jedno što ništa nije gotovo i probat ćemo doma izvući maksimum i ako ništa drugo ići na prožetke, proći dalje. Ne? Nekako smo napovedovali da bo ekipa u izgradnji, mlada ekipa ne more držati, energije in kvalitete na 100% na vseh tekmah. Malo smo bili sigurno danes impresionirani po dolgem času. Eno izjemno, vroče gostovanje, kjer nas je držalo, malce v stresu. Verjamem pa, da se lahko doma z našimi navijači nekako sprostimo, da bo žoga stekla in sigurno, igrišče, vračamo se na ravno travo, pa verjamem, da tudi njim delali malce preglavice.